Pozdravljeni iz ljubljanskega studia 136, to so vesti na vesti. Slovenija ne bo dobila novih dohodninskih razredov, kot je na začetku tedna pomotoma iskreno izustil finančni minister Prenki Križanič. Predlog namreč ni bil pravilno usklajen znotraj koalicijskih partneric, zato je moral Križanič pod plazom kritik popustiti in zaenkrat pozabiti na še eno svojo idejo, kako bi lahko povečal prihodke v državno malho. Premier Pahorjev Borč je svojega ministra ponovno javno vštel, a ga hkrati tudi zaščitil pred novinarsko srenjo in ostalimi ministri. Dejal sem mu, da ocenjujem, da dela bolje, kot govori, in da govori preveč in premalo disciplinirano kot minister za finance. Franci Križanič je zelo pošten in odkrit človek, je zelo iskren, je dolgoletni moj sodelavec. To napako njegovo, da pove to, kar misli. Poznam vse življenje, ki sem ga z njim prebil kot politični sodelavec, in mislim, da se nikoli glede tega ne bo spremenil. Če pa pogledam njegovo predanost delu, tudi njegovo sposobnost in prizadevnost, da reši probleme in sodi med tiste ministre, ki jih ima največ in najtežje. In ko potem pogledam napake, brez njih nihče od nas, potem mislim, da dr. France Križanič dobro opravlja svoje delo, kot rečeno, ne brez napak, in si zelo želim, da bi opravil v letošnjem letu eno najtežjih nalog, in to je srečno pripeljal pod streho proračun za leti 2010 in 2011. Henry, a nima tale Križanič neko pogodbo z nekim PR majstrom Markom Rogačem? Si ti to kaj slišal? Pa kaj mu ta sploh svetuje glede javnega nastopanja? Saj vsakeč, ko Frenki odpre svoj gobček, se usmeš cela vlada. Noro. In to se dogaja že od začetka mandata. Zdaj pa tudi mene zanima, koliko mi, davkoplačevalci, plačujemo tega Rogača za take PR-ovske cvetke. Marko Rogač drži dežnik ministru za finance, njegov strateg in PR-ovec. Koalicijske stranke so v državnem zboru začele postopek za sklic izredne seje, na kateri bodo začele sprejemati tako imenovane vojne zakone. Proti takšnemu postopku je seveda opozicijska SDS, ki se skupaj z Ljudsko stranko zavzema, da bi državni zbor najprej sprejel resolucijo Evropskega parlamenta o evropski zavesti in totalitarizmu, nato pa bi se posvetili še domačim vojnim zakonom in jih po evropskih načelih dopolnili s popravki. Pri Denisu Pokori je včeraj o resoluciji in tudi vojnih zakonih spregovorila direktorica Študijskega centra za narodno spravo, magistra zgodovine Andreja Valič. Zvirova bejba, drugač, če koga zanima. No, jaz mislim, da ti zakoni prav gotovo slej ko prej morajo biti sprejeti, ne nazadnje tudi zato, ker generacija, ki je bila neposredno ranjena, sve je vse starejša in izumira, in tem ljudem, ki so še živi, prav gotovo treba dati neke pravice. Bi pa rekla takole, da v slovenskem prostoru je še vedno ta problem, kaj je bila kolaboracija in kaj ni bila kolaboracija. Kaj je bila kolaboracija, po vašem mnenju? Ja, po mojem mnenju se je to zelo težko definirati. Moram reči, da Slovenci, včasih slišiš to govorjenje o reviziji zgodovine. Jaz moram reči, da mi zveni to strahotno neznanstveno. Ker zgodovina je ena taka znanost, ki se na temelju novih virov nenehno spreminja. In mi Slovenci neke slike, kaj se je dogajalo pri nas med drugo svetovno vojno, ki bi jo lahko ponudili mladam in rekli, evo, tole se je dogajalo, tole se je zgodilo, zato se je to zgodilo, ker je bilo prej to in to. Tega nimamo. Torej še vedno je neka, bi rekla, ena taka poenostavljena schema, na eni strani dobri partizani, na drugi strani slabi domobranci. A veste, to je pravljičarstvo.
Zaradi zaporniških zdrah, ki se dogajajo v zadnjem času, se bolje prodaja knjiga Utrinki življenja za rešetkami Večerove novinarke Damjane Žišt in intimne partnerice divaškega odvetnika Francija Matoza. Na predstavitvi ponatisnjene knjige sta morala odgovarjati na Denisovo vprašanje, kaj bi si bolj želela početi v zaporih. Kolega Denis, kot vedno postavlja zelo provokativna vprašanja, hvala. Če takole razmislim, kaj bi bila torej rajši direktorica ali psihologinja, bi bila rajši psihologinja. Ker mislim, da bi s tem na nek način vsaj začasno rešila več teh stisk, ki jih obsojenci doživljajo. Če bo Damjana psihologinja, boste vi direktor upravnih zapora potem takem? S koncesijo, seveda, ne? V tem primeru bi bil nadrejen, In kaj si misli novinarka o odškodninski tožbi zapornikov do države? Spuce! Če se nekako poskušam živeti vlogo zaposlenih ali obsojencev, čeprav je to seveda težko, ker sem jaz vedno bila zunanji opazovalec in ki sem pač prihajala tja in sem odhajala, nekako moram reči, da se strinjam s to tožbo, to pa zaradi tega, ker vsa ta leta opozarjanja tako zaposlenih, tudi seveda obsojencev, niso obrodila nobenega sledu, ampak se zadeve samo še bolj zaostrujejo in vedno bolj so zapori prenatrpani. Ljubljanski Zoran župan Janković pa ne more iz svoje kože. Vsakodnevno kroži po mestnih gradbiščih in nadzoruje dela. Špela, Špela, Špela. A veš, tam si ja vem, ampak moram tam. Špela, a veš, zakaj Zoki to počne? No, pust mene, ti bom jaz razložila, so vse vem, razen mogoče kakšnih stvari. Naslednje leto so namreč lokalne volitve in vsem Zokijevim projektom ne kaže čist dober. Da bi mu pa uspel izvesti vsaj tiste nekako fizično vidne zadeve, se mora čisto vsak dan sprehajati po gradbiščih in komandirati delavce, da se bo vse, da bo vse se svetalo. Štekaš? Se štekaš, to je njegov slogan, je vedno in čisto v vsaki priliki. Ljubljana je čisto fucking najlepše mesto na svetu, Je pa še drug moment, še drug zelo pomemben moment, bildanje avtoritete. To je verjetno kaj z Balkanom, pa to ne vem. Kje češ to lepši izvajati kot na gradbišču? Hej, mujo, daj tist nared pa to, pa ti haso, ti pa tist nared pa dvigan tist, pa idrizi, a to obstaja? Ja. Idrizi ti pa pejt gor, pa prid pol nazaj dol, da ti še nekaj rečem. Zato je to. Zato. Vabilo na noč raziskovalcev Katja Hrobat. V petek, 25. septembra, se bo v Ljubljani odvil vseevropski projekt Noč raziskovalcev. Projekt poteka po 200 evropskih mestih hkrati, letos prvič v Ljubljani. Finančno ga je podprla Evropska komisija, pripravlja pa ga Filozofska fakulteta Univerze v Ljubljani v sodelovanju z Mestno občino Ljubljana in Sinološkim društvom Juan. Slovenija, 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 kulturac. Včeraj je bilo v Ljubljani nadvse pestro. Ob 18. se je začela Emonska promenada, mednarodni ulični festival. Do 30. avgusta se bo tako Emonska cesta od Mirja do Ajprove ulice spremenila v gledališče na prostem in ustvarjalno sprehajališče. Wow. Malo pred 8. uro pa se je začel 21. mednarodni festival Noč v Stari Ljubljani. V 4 dneh se bo na 9 prizoriščih v starem mestnem jedru Ljubljane zvrstila vrsta priznanih glasbenikov iz 19 držav, predvsem s področji jazz in etno glasbe. Mi smo pa posneli včerajšnje dogajanje.
Absint kavarna pri Zelenem zajcu obeležuje svojo prvo obletnico delovanja z modno-kulturnim programom. Rojstnodnevno slavje se prične ob 18. s Kicks Fan Fix modno revijo, nadaljuje pa se do jutra s hišnimi DJ urbanega plemena. To je tam pri Gornjem trgu nekje. Pa še vreme. Bilo bi nad vse sijajno, da zadnji avgustovski vikend ne preživite doma z mačkom, ampak nekje na sončku. Zato pazljivo danes sta zelenim. Ja. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile petkove vesti na vesti. Z mano, Katjo Buda. Čau! Kaj pa Henry? Peď sem, Henry! Peď, hop, hop! Je pridi sem!